Ja, sigurno je v letošnjem sezonu je ekipa kar spremenjena. 9 igralcev je odšlo, 8 je prišlo. Na vidiku je verjetno še 9 ukrepitev, tako da bomo morali biti še posebej v uvodnih krogih kar potrpežljivi, ker ekipa se še ni uigrala. Sigurno pa pripravljeni smo, pripravljeni po dokazovanju svojih sposobnosti, tako da se ne bojim. Tako da ekipa je pač dobro sprejela način dela, v katerega pač verjamem in verjamem v te fante, tako da upam, da bo sezona tako uspešna, kot je bila prejšnja.